Že gospod Bugalj navedel, za nami je pestro leto, pred nami še bolj pestro leto. Lani smo v City Parku organizirali skoraj 250 dogodkov za naše obiskovalce. Za starejše, za mlajše, velik podarek dajemo predvsem naši mladi publiki. In lahko rečemo, da so vsi dogodki zelo dobro obiskani. Naprimer, novembrska noč, polna noč popustov je bila ena izmed najboljših noči nakupovanja in k temu stremimo seveda tudi v letu 2017. Kot se za 15. rojstni dan podobi, bomo za naše 200 obiskovalce pripravili številna dogajanja, številne nagradne igre, pester izbor dogodkov, otroških aktivnosti in pa seveda veselega dogajanja v okviru celoletnega praznovanja. Začenjamo z 15. februarjem, ko bomo odprli vrata sreče, našo priljubljeno nagradno igro, kjer bomo med naše 200 obiskovalce in nakupovalce razdelili 15.000 evrov v naših starinih bonih desetak. Vrata sreče bodo odprta vse do 18. februarja, zato vabimo, da se tudi vi prehodite preko njih. V okviru začetnega praznovanja lahko rečemo, da se bomo družili tudi v karnevalskem stilu. Na pustno soboto in na pustni torek bodo obiskali Čuki in pa Ribič Pepe. Med zimskimi počitnicami pa se bomo družili z priljubljenimi smrkci. Vsak mesec bomo seveda za naše obiskovalce pripravili drobna presenečenja, ki se bodo skrivala v naših rojstnodnevnih balonih. Rojstnodnevni rdeči baloni so rdeča nit letošnjega praznovanja. Vsako leto smo bili dobrodelni, tudi letos bo tako, saj smo ugotovili, da smo v preteklih letih stkali precej dobre vezi, pristne vezi s številnimi društvi in organizacijami. Že tretje leto zapored bomo osnovnim šolam v Ljubljani in okolici polepšali učilnice ali športna dvorišča. Seveda pa sodelujemo tudi na področju nogometa, kjer spodbujamo nove mlade nogometne navdušence v Slovenija kampu. Vrhunec letošnjega praznovanja pripravljamo v začetku pomladi, zato vas vabim, da spremljate naša družbena omrežja, seveda se vam bomo sproti pojasnevali in vas obveščali, kaj se pri nas dogaja. Praznovanje bo v velikem slogu, kot se za 15 let niso tudi spodobi. Obeta se nam, kot že rečeno, precej novosti, precej aktivnosti, številne nagradne igre. Zato vas vabim v imenu sebe in pa naše ekipe City Parka, da si z obiskom City Parka polepšate dan. Toliko z moje strani. Hvala.